Sprašujem se, kaj je bilo v naših borkah in borcih leta 45, 8. maja, kakšno misel so imeli v glavi, kaj je hodilo v srcu, ko so vedeli, da po 4 letih prihajajo v svoje glavno mesto, ker so jih Ljubljančani čakali cvetje. Kakšen ponos, da zdržiš 4 leta proti močnejšemu nasprotniku, da te vodi želja po svobodi, neodvisnosti, po sodelovanju, po tovarištvu in potem prideš v Ljubljano, kjer ti izkažejo spoštovanje, ki traja še danes. In to, kar je bilo že rečeno, tega vam ne more nihče odvzeti in tudi ti, ki smo mlajši, čeprav smo blizu 60, ne bomo tega pozabili in ne bomo tega dovolili. Vedno več je mladih, ki idejo tovarištva, sodelovanja, prijateljstva spoštujejo in negujejo. Sedaj pa, da jaz pa politično tudi nekaj rečem, če ne dovoljam, ker sem došel ravno kar iz parlamenta. Danes slavimo zvečer praznik, ki je nastal v mandatu našega vodenja, kolega Čerinetu, kolega Vasja, kolega Roman in ostali. Ljubljana Evropi in Evropa Ljubljani. Danes se spominjamo 9. maja kot praznika Ljubljane in kot praznika Evrope. Z eno pomembno razliko. Praznik Ljubljane mesta heroja je starejši. Evropa ga je povzela po Ljubljani. In če rečem, zakaj ga je povzela, potem je dosti logično. Pri nas velja še eno tovarištvo, sodelovanje. V parlamentu danes razpravljamo o rebalansu za letošnje leto, o novem zakonu, ki naj bi prinesel blagostanje državljanov. In ta novi zakon ima samo 320 amandmajev. To pomeni, da je zakon za nič, da ga je treba dati v predal in napisati novega. In ponujamo roko. In to pomeni, da bo opozicija sprejela tak zakon, ker bojo preglasovali. In 320 amandmajev, sprašujem se, če kdo tu iz parlamenta, razen Romana Jakviča, če ve, o čem bo glasoval, ali bo samo šlo glasovanje po sistemu, to smo mi predlagali, zato smo za, to je predlagala opozicija, smo proti. Ali je normalno v državi, da vojska toži svojo državo? Da se policija pripravlja, da toži svojo državo? Ali je normalno v državi, da ti finančni minister tehnično prepove izplačilo regresa tistim, ki se ga zaslužijo? Moj odgovor je, ne da ni normalno, ampak ni dopustno. Z ljudmi se ne moreš igrati. Če je vlada, pa katerikoli, nekaj podpisala sindikati, potem mora to držati. Ker ko ne ti ljudje verjamejo, če svojo odločitev spreminjaš vsake 3 mesece. Jaz sem prašil Janeza Šuštešča, ministra, povej mi, Janez, kaj se je spremenilo od 7. januarja, ko si ti podpisal pogodbo v imenu državljanske liste Gregorja Viranta, skupaj s Pozitivno Slovenijo, SD-em in Desusom. Kaj se je spremenilo v teh 3 mesecih, da govoriš čisto druge stvari? Kaj je to varčevanje, ki ga vlada imenuje varčevanje, jaz sedim, da je uničevanje. To, kar je zdaj pripravljeno, je odgovor po celi Evropi zelo jasen. Ne. Poglejte Francijo, ki je formirala neki vlak skupaj z Nemčijo, Merkozil, kako se imenuje ta vlak. Pa zdaj od tega vlaka je polovica šla stran. Poglejte Grčijo, kaj se dogaja. Ali smo bili res v taki situaciji, da nas primerjajo tudi s Francijo, ki ima približno 30% točk večji dolg, večji primakljaj, kot ga imamo mi. In zakaj ne pristopamo spoštljivo do ljudi, zakaj treba imati penzionistom, zakaj treba imati vzgojiteljem, učiteljem, vojakom, policistom tisto, kar je bilo drugače dogovorjeno. Mi smo se dogovorili 7. januarja, da se bo masa plač znižila za 2%. Da bomo naredili reorganizacijo, da bomo manj birokracije in da bomo odpravili kreditni krč
In dovolili smo se, da bomo izvajali velika državna dela. Starejši se bojo spomnili programa, ki ga naredil Roosevelt, New Deal. Mi ga lahko imenujemo tudi nova dela ali pa naša državna dela, ki bi omogočila zaposlitev tistim, ki imajo zdaj službe in tudi tistim, ki so zdaj nezaposleni. In danes od tega ni nič. Celo obratno. Drugi tir železnice, kjer imamo letos na razpolago v Evropski uniji 476 milijonov evrov, je ustavljen. Ustavljen. Čemer smo lansko leto uporabili 60 milijonov evrov za nakup zemljišč za ta drugi tir. Tu voznica čez Škofljico v vseh dogovorih je ustavljena. Kolega župan in ostali župani do Kočevja so napovedali, da bo zapora ceste. Ali je res tako se potrebno pogovarjati, da gre vse na silo? Da pridejo sindikati stavko na cesto, da občani zaprejo cesto, da bo nekdo razumel, da treba to narediti. In moj govor je še enkrat, vedno bolj sem prepričan, da smo bili idealna kombinacija za vodenje vlade. Ne glede, kaj se je zgodilo, ne glede tisti, ki so izstopili iz tega dogovora, ampak naslednje volitve, ko bojo, bo dobilo odgovor državljank in državljanov za svojo spremembo mišljenja, za prevaro, ki se naredili. Jaz vem, da je potrebno varčevanje, ampak vsem je potrebna gospodarska rast in zagotoviti nova delovna mesta. In da zaključim s tem, da je zelo zanimivo, da tisto, kar smo mi govorili novembra o volitvah, je zdaj program Francije, ko je dubolan, tudi pravi, da je profesor Štiglic, Nobelov nagrajenec, rekel en stavek, ki je mnogo pametnejši od mene, ki pravi, nobena bolehna država ni ozdravela, če si rezil pokojnine, socialne transferje in plače javnemu sektorju. To je tudi del družbe, so od tega narod. Tudi mi, vi, vsi skupaj trošimo in omogočamo, da zasebni sektor proizvaja to, kar potrebujemo. In če kaj znam, ne, je to področje gospodarstva, konec koncev smo vodili in naredili največji sistem v tej državi, Mercator, in sedaj me učijo o gospodarstvu vsi tisti, ki so podjetje videli, samo ko so se mimo pelali. In naša naloga je, da pozorimo vlado, da tega mi ne podpiramo, oziroma še bolje, ne bomo dopuščali. Oni pa če upajo, nekaj sami spremljajo, pa odgovor na to bojo dali ljudje na volitvah. Ljubljana hrabra, kot prvo mesto si ti heroj, brigado svojo, je se to darno, poslala si v srditi boj. Ljubljana naša, ti si zem v kos, Ljubljana hrabra, ti si naš ponos, Ljubljana bila tvoja. Zdaj si pa prosim vi, mladi rod, zamislite borce 7. korpusa, 15. in 18. divizije, ki so prišli, da osvobodi Ljubljano. Po 1500 dneh borbe, 1500 dni je trajala narodno-osvobodilna borba in tu se je končevala. Tu so borci Gubčeve brigade se borili proti artileriji. Artilerijo so imeli tamle na Šancah, na Ljubljanskem gradu, pa dolna na Ljubljanskem barju. In so jih tolkli, ko so razbijali to obrambno linijo nacifašistov. Tukaj le, ta linija je šla tukaj le od Orlo, pa dol na Črnovas, pa na Borovnico, pa na Horjul, na Vrzenc in konco gor na Šentjošt. To je bila obrambna linija, ki sta jo razbijale Gubčeva in Levstikova brigada. Zdaj si pa prosim vi, mladi in starejši, zamislite
da so tu borci, ki so 4 leta čakali, da padejo v objem svojim materam. Zadnji dan teh 1500 dni so tu pustili svoja življenja. 58 borcev samo iz Gubčeve brigade, 70 ranjenih iz Gubčeve brigade. To so bile žrtve zadnji dan. Ljubljana je naslednji dan 9. s cvetjem in objemom pričakala osvoboditelje, ampak teh, ki so obležali tu na Orlah, med njimi ni bilo. In mnoge matere, ki so se srečale z svojimi sinovi in možmi, mnoge pa so to srečanje izgubile. In vi danes, prosim, razmislite na strahotno trpljenje, ki ga je doživela mati, ki je pričakovala svojega sina, ki ga pa žal ni bilo in ga nikdar več ni bilo. To so žrtve. Morate pa vedeti, da smo v tistih dneh maja, 1. maja, se je dogodil sledeči dogodek. To je majhna skupina, pa bom jaz takole bolj po domače pripovedoval. Veste, dol pri Trstu, jaz sem bil med tistimi, ki je takrat osvobajal Trst. Dol pri Trstu je cesta, ki pele od Monfalja, tamle od Trsta, proti Tržiču, poleg Miramara. In po tisti cesti se je iz že osvobojenega Trsta 1. maja peljal Kajtimir Jakopič, načelnik štaba 9. korpusa. Na motorju se je peljal in nasproti mu pride ameriška patrola. In Kajtimir pogleda, ja, kdo si pa ti? In kdo je bil on? Peter Wilkinson, šef ameriške in angleške zavezniške misije pri 9. korpusu, je prišel kot predhodnica ameriške 8. armade in tukaj se prijatelja iz vojske objameta in kaj ti mi praša Petra, kam pa? Prav, gremo Trst okupirati. A ne, prav, Trst smo že mi okupirali. Vi se lepo tukajle v Manfalconu spravite, pa prespite, da mi po noči opravimo s Trstom. Jutri boste pa kot naši gosti prišli. Evo, tako je bilo 1. maja dol pri Trstu. 5. maja je v Ajdovščini bila ustanovljena slovenska narodna vlada. Sedmega in 8. maja so se tukaj le vodile borbe za osvoboditev Ljubljane in 9. maja zoki so marširali partizani tamle iz Sostra, to so bili borci 7. korpusa, ki so prišli iz te vzhodne strani v Ljubljano, 29. hercegovska brigada je pa preko Vrhnike po Tržaški cesti prav tako prihajala v Ljubljano 9. maja, kot si rekel malo prej, 9. maj je praznik zmage, ne samo za Ljubljano, ampak
je praznik zmage tudi za Evropo. Dan zatem, 10. maja, se je pa zgodil največji zgodovinski dogodek. V Topolščici je komandant E-armadne skupine Aleksander Fromleur, ki je 4 leta pobijal po Balkanu in se je umikal z armado, ki je štela 400 tisoč vojakov, se je umikal proti Avstriji. In ko je prišel do Topolščice, so jih tam partizanske enote 4. operativne cone zaustavile in ta Goljat, ki je klav po Balkanu, je moral poklekniti pred malimi partizani in podpisati kapitulacijo. Nemška armada je 10. maja v Topolščici podpisala kapitulacijo cele armade. In so se razoroževali. Ampak izdajalci, ustaši, ne, hvala lepa, ne bom rabil. Ustaši, četniki, ljotičevci, vsa bagra celega Balkana se je takrat pomikala na sever in so hoteli prideti v Avstrijo, da pridejo pod zavezniško oblast, niso se pa hoteli predati partizanom. O tem bom govoril v soboto gor na Poljani. Ampak za potrebe današnjega dne in razumevanja pa tole. Ko so prišli v Avstrijo, so jih potem pa Angleži vrnili nazaj v Jugoslavijo. Boste rekli, kako, zakaj. Ja, veste, tistimu, ki je izdal svojo domovino, ki je potem izdal svoje vojne zaveznike naciste, tistimu tudi Angleži niso verjeli. Se rekel, če je dvakrat izdal, bo pa še ta tretjič. In tako je prišlo do tega vračanja, ne govorimo o tragediji, ki je temu sledila, kar mi obžalujemo in obsojamo. No, zdaj bi pa še rad povedal, kako se vse to dogajanje, ki je veličastno za zgodovino Slovencev, kako se to dogajanje danes enostavno zanemarja in pozablja. Ne bom zdaj govoril o tem, kako država ni znala praznovati svojega rojstnega dne, ampak smo mi praznovali veličastno na kongresnem trgu. Ko sem dobil tale dokument, o katerem si Zoki malo prej govoril, takozvani paket varčevalnih ukrepov, sem se spraševal, ja, zakaj pa vse to? In lepo je tam napisano, zato, ker hočemo graditi družbo tveganja. Se je rekel, koga pa zdaj to? Potem sem pa lepo vzel slovar. Kaj pa to tveganje pomeni? In v slovarju lepo povede to špekulacija. Tveganje za koga? Tveganje za špekulante, za kapital. In to je bistvo.
borci, ki so tu padli, so se borili za pravično družbo. Namesto pravične družbe, v kateri vlada zakon, pa danes pravijo, da hočejo imeti družbo špekulacije. Kam pa nas je špekulacija pripeljala? Današnja kriza je posledica te špekulacije. Veste, Zoki, malo prej si govoril o tem, kako so Francozi dvakrat več zadolženi kot mi. Imajo 90% bruto domačega dohodka, imajo dolga. Poslušajte, cel svet je zadolžen. Zadolžile so ga pa banke. Banke, ki so napihovale ta bančni špekulativni kapital, tako da je dnevnega prometa, finančnega prometa, bilo 600 tisoč milijard ekujev. Zdaj pa, oprostite, malo zlorabljam vaš čas, ampak vas bo zanimalo, kaj pa je milijarda ekujev. Veste, milijarda ekujev je en vagon tovorni, ki je poln bankovcev po 10 evrov. To je 1 milijarda. Mi smo dolžni 16 milijard, 16 vagonov denarja smo dolžni. Ja, ampak Francozi so pa dolžni 1800 tisočev milijard. Zdaj me boste pa vprašali, kaj je pa 1000 milijard? 1000 milijard je pa nogometno igrišče, ki je pokrito z preprogo, ki je malo večja od mene, 2 metra visoko, preprogo bankovcev po 100 evrov. To je 1000 milijard ekujev. Francozi so pa dolžni 1800. Dva fuzbalska igrišča, polna, 2 metra visoko, polna denarja po 100 bankovcev. Evo, to so dolgovi v svetu. Na vsakega Francoza pade 25 tisoč evrov. Ampak tudi pri nas, veste, na vsako glavo od vas 8 tisoč evrov dolga se je nabralo. No, in tako družbo špekulacije pravijo, hočejo graditi. Mi pa ne in narod ne. Narod pa pravi, hočemo pravično družbo, kjer bo veljal zakon. Zoki si rekel, dan se vodi borba v parlamentu. Zakaj? Zato, ker hočejo zlomiti hrbtenico sindikatom. Sindikati, veste, so pa pri monopoliziranem kapitalizmu edina sila protiteže, ki onemogoča kapitalu diktaturo, nacizem in fašizem. Zaradi tega se mi, borci, v tem trenutku solidariziramo z sindikati. In podpiramo to njihovo borbo. Zakaj? Zaradi tega, ker smo prepričani, da bo nazadnje narod spregovoril svojo besedo. Poglej, Zoki, kako so vas... Ti si bil zmagovalec na volitvah. Tisti, ki je volitve zgubil, pa zdele, je pa zdele nekakšen predsednik vlade. Danes je odletel, da je takoj svoje neumirno pripadnost izrazi gospe Merklovi,
ki je doživela predvčerajšnjem fiasko v Franciji. Ampak veste, Marx je lepo napisal, da bo galski petelin označil novo dobo. Ni samo v Franciji sprememba, ne samo v Grčiji, v Holandiji, v Španiji. Sprememba domine bodo padale ena za drugim. In tale francosko-nemški vlak, na katerega se hoče na vsak način ukrcati tisti nas lažnivi kljukec, ki je, kot veste, pripeljal v Viro pod Rožnik tako zvano zlato pravilo, da bomo sami sebi Slovenci smrtno sodbo podpisali. Nikdar! In ko je Janša videl, da nima dvetretinske večine več za zlato pravilo v ustavo, se je pa dvignul lažnivi kljukec in je rekel, pol bomo pa spremenili referendumsko zakonodajo. To je za mene sramotno dejanje, kakršnega doslej nihče ni napravil.